Brancin na rižoti fregole, omaka slanih inčunov, simple kapasol. Svež brancin, očiščen, že oluskan, sfiliraš. Čist, natanko, z enim rezom, tegneš do konca. Evo, en file, obrnemo še drugo stran. To je to, ribo bomo uporabili za fond. Ribe je osnova. Zelena čebula, korenje, peteršilj, lovor, popor. Čebulo za osnovo ne rabiš lupati, tam narežeš na malo večje kose. Evo, riba, sekaš malo olivnega olja, vržeš direkt vso zelenjavo zraven. Na hitrico prepražaš to, kde zavohaš ribo. Zaliješ z vodo. Petršilj, timijan, lovor, pa cel beli popar. Kuhaš cirka pol ure. Ribi fond, osnova, lepo diši, fertik. Jaz bom precedil. Lepa aroma ribe, super bo za omako, super za fregolo. Fregola je italijanska pašta, s taki čist mehne granule. In mi bomo to pripravili kot rižoto. To so včasih delali v takih lesenih posodah, pšenični zdrob, žafranovo vodo, jajca so tako z roko mešali, so naredili take male krogelce, pol se jih pa posušali, presejali, pa še zapekali v pečic. Šalotka, olivno olje, čist na svetlo, prepražaš, pregolo damo glih toliko, da postekleni, deglaziraš z belim vinom, pustiš, da povre, pa zaliješ z ribjo osnovo. Fregole se med kuhanjem obnaša tako kot riž, ne. Pije, ne. In zato ga je treba konstantno zalivati, da čim več popije. Pol vmes probaš, ne, če je dost kuhana, mora biti mehka, mora biti napita, pa vse na sredini moraš čutiti malo na zob, ne. Malo še soli ali popra. Polje pa še zaključam. Parmezan, krem freš, pa maslo slanih inčunov. To maslo slanih inčunov sem jaz že prej naredil. Vzameš puter, inčune, zmiksaš, pretlačeš čez cedilo, to je to. Daš v hladilnik pa imaš cel mesec. Fajn še premešaš. Fregola je fertik. Zdaj pa brancin. Odrežeš en tak lep filejček. Tako. Zareze. Tanke, na pol centimetra, zato da bo koža lepo hrustljava. Sol, popr z obeh strani, pa olivno olje, da gre lepo vmes. Fejst vroča ponov mora biti, olivno olje. Ko veš, da se začne kaditi, daš gor, da lepo zacvrči. S prsti malo predržiš, da se fileji ne skrčijo. Pustiš, da se počasi peče na koži. Nič ne obračaš, nič jo ne drkaš, pustiš tako kot je. Če ga preveč spečeš, je kožaganje. Vedno mora biti v sredini fileja tista nota, ki še rečeš, a je pečen ali še malo surov. Mora biti tako. Če je svež, je to tisti res pravi okus. Ne? Evo, ugasneš, obrneš na kožo, pustiš, da počiva. Zdaj pa še omaka. Ribi fond. Malo slanih inčunov, krem fraiš. Omako dobro zmiksam. Probam spustiti čim več zraka noter, da se naredi lepa bela pena. To je to. Krožnik. Fregola. Brancin odličen pečen. Pomak. Lepa bela pena, super zgleda, še bolj za pojesti. Fertik, to je to, kaj sem rekel, simple kot pasulj.